Drage gledalke, dragi gledalci, dober večer v oddaji Pogovor in pika. Naš nocojšnji gost je minister za zdravje Tomaž Gantar. Pozdravljen, gospod minister. Dobar večer. Kako ste danes? Težek teden je za vami. Torej, še en težek teden. Mislim, da noben ni pretirano lahek, ampak glede na to, da sem tukaj, bomo preživeli. Vam je res župan Janković grozil s tožbo? Župan Janković ni direktno grozil. Morate razumeti, da najin pogovor je potekal, ko sem jaz z avtom se vračal domov. In takrat sem tudi telefonski klic prejel. Razumel sem ga bolj kot razburjenje na ugotovitve, s katerimi se pač ni strinjal. In v pogovoru seveda je bila tudi omenjena možnost tožbe. Zdaj, jaz o tožbah seveda glede na to, kar sem tudi v preteklosti delal, ne slišim prvič, zato tudi tega nisem nekako jemal kot neko posebno grožnjo. Zakaj se zdi županu sporna ta osebina tega poročila v upravnem nadzoru lekarne? Torej, jaz razumem seveda stališča gospodarstvenika, nekoga, ki je v svojem delu se usmerjal v dobiček podjetja, s katerim je delal, da seveda pričakuje tudi na tem področju seveda podoben način razmišljanja. Dejansko pa je seveda prodaja zdravil nekaj drugega kot prodaja katerihkoli drugih izdelkov. To pač enostavno niso vroče žemljice, ki bi jih reklamirali in bili veseli, če jih bojo ljudje čim več pojedli, ampak dejansko želimo, da zdravila ljudje jemljajo po neki strokovni presoji, za strokovnim nasvetom, ne pa z interesom, seveda, da bo tega prodanega čim več in jasno tudi profit čim večji. Torej se ne boste opravičili županu ali župan vam? Jaz mislim, da z nobene strani to opravičilo ni potrebno. Mislim, da sva oba dovolj profesionalna, da tudi določene grožnje, ki so bile omenjene v medijih v preteklem tednu, seveda niso bile izrečene, jaz jih tudi nisem tako razumel, niti tega povedal in mislim, da bomo pač lahko sobivali in delali normalno vsak svoje delo tudi naprej. A župan dostkrat pokliče? Ne, prvič. Računsko sodišče je ugotovilo vrsto nepravilnosti pri poslovanju Zavoda za zdravstveno zavarovanje. Odgovor Zavoda je, da je šlo za administrativne napake. Zanima me, kako to, da so se te napake dogajale zgolj v škodo Zavoda in ne v škodo lekarn? Ja, to jaz težko komentiram. Zdaj, jaz bom rekel mogoče malo tudi naivno, ampak kljub vsemu verjamem, da je šlo za napake, da je šlo za sicer precejšnjo površnost, predvsem, kar se tiče nadzora in kontrole. In seveda pa nimam tu vseh podatkov, ali je šlo to za te napake v okviru ene, dveh lekarn, ali je bilo to razpršeno na veliko število ustanov in tako naprej. In glede na omenjeno seveda možnost strani računskega sodišča, da bo s tem se ukvarjala tudi policija, je po mojem najbolj smiselno seveda tudi na te ugotovitve počakati. Kako lahko umrli zdravnik predpiše za 99 000 evrov zdravil? Torej zame seveda je to težko verjetno in jasno tudi nesprejemljivo. Je pa res, če so šifre pisane na roko, potem seveda lahko pride tudi do napake pri odčitavanju. Lejte, zelo natančno seveda, kako in na kakšen način je to potekalo, ne vem. Poznam samo ugotovitve računskega sodišča. Je pa seveda zadeva, ki je brez kakršnega koli dvoma za raziskati, za videti, ali je v ozadju kaj več kot samo napaka in jaz še enkrat upam, da gre le za površnost. Ali je mogoče taka površnost? Podatki so, da šlo naj bi tudi za umrle iz leta 85. Torej, glede na vse videno in vse neumnosti, ki se dogajajo na razno raznih področjih, seveda tega ne bi mogel izključiti. Je pa potrebno, kot rečeno, dvom seveda tu razbliniti, razčistiti in jasno na podlagi tega tudi ustrezno ukrepati
in v kolikor seveda to ni bila površnost, potem je evidentno kaznivo dejanje, na katerega bo pač treba odreagirati. A se nam obeta kolaps zdravstvene blagajne Zavoda za zdravstveno varstvo, mislim, Zavoda za zdravstveno zavarovanje? Mislim, da ne. Težave, ki se pojavljajo na področju zdravstvene blagajne, so seveda posledica obremenjevanja te blagajne tekom vrste let. Tu moramo vedeti, da je šlo in za demografske spremembe, za spremembe na področju sociale, tudi na področju medicine, veliko novih metod, novih zdravil in podobnega. In seveda to je vse odražalo iz leta v leto večjo rast stroškov na področju zdravstva, pač prihodki na drugi strani temu niso sledili. Dogajale so se seveda tudi nepravilnosti in neracionalnosti, ampak kljub vsemu, zdaj smo na točki, kjer smo nekaj ukrepov, ki so, verjamem, da seveda nepopularni, ampak zato, da ne pride do zloma blagajne za letošnje leto, te ukrepe tudi sprejeli. Vse skupaj seveda pa nam nakazuje, da je resnično zdravstvena reforma potrebna, namreč poglavitna zakonodaja je stara okrog 20 let in seveda močno zaostaja za današnjim časom. Kdaj bomo imeli v zdravstvu sodoben informacijski sistem, ki naj bi ravno preprečeval te administrativne napake? Torej, glede na to, da smo seveda v tem času zelo omejeni za sredstvi, so ravno projekti, ki so tudi financirani strani Evropske skupnosti, tisti, katerim dajemo prioriteto. In med njimi je tudi projekt e-zdravja, za katerega je namenjenih veliko sredstev, veliko denarja strani EU-ja in je to tudi prioriteta na našem področju. In že v letošnjem letu so bili določeni postopki izpeljani in upam seveda, da bo rezultat že v naslednjem letu tudi za uporabnike zdravstvenih storitev opazen. Pričakujem sigurno v naslednjem letu elektronske napotnice in upam, da bomo tudi projekt elektronskega recepta uspeli izpeljati v tem času. Seveda pa je v celoti e-zdravje bistveno širši projekt. Ali je v ta projekt všteta tudi zdravstvena izkaznica, kjer bi lahko vsak državljan imel upisane diagnoze, bolezni in poteka zdravljenja? Jaz mislim, da na tem področju vse rešitve še niso dorečene. Zdaj v bistvu poteka predvsem usklajevanje dela, kako povezati, bom rekel, en center z vsemi, bom rekel, perifernimi ustanovami, pa tle govorimo o zdravstvenih domovih, o bolnišnicah, o terciarnih ustanovih in ne nazadnje v naslednjem koraku tudi vzpostavitev povezovanja teh baz z Evropsko skupnostjo, kjer bomo pač v naslednjem letu oziroma dveh prišli do te izmenjave in prostega pretoka pacientov. In nekatere vsebinske rešitve seveda bo potreba v tem času tudi še dorečiti. Kako je mogoče, da so ista zdravila, recimo konkretno v Srbiji, nekajkrat cenejša kot v Sloveniji? Seveda, odvisno je od vrste zdravil. Zdaj, kaj imaš na tržišču, seveda tudi od farmacevtske industrije, ki na določenem tržišču enostavno prodaja cenejše. S tem pa, da mislim, da je bilo v Sloveniji le narejenih kar veliko korakov, ki so tudi farmacevtsko industrijo prisilile praktično v nižanje cen tudi na nivoju Slovenije. In mislim, da danes ne odstopamo bistveno seveda od zahodnih držav, evropskih držav, kamor sodimo. Težko pa komentiram seveda, glede na to, da ne vem natančno tudi kakšen asortiman zdravil imajo na razpolagi drugje, razliko v cenah. Slovenija je po bolniških dopustih tudi v samem evropskem vrhu, približno 40 tisoč jih je dnevno, kar znese milijardo evrov letno. A smo res tako hudo bolani ali smo samo razvajeni? Torej, odgovor na to vprašanje seveda ne more biti samo v eni smeri. Podatki, ki ste jih omenili, seveda držijo in dejansko se izrablja bolniški stalež več kot večinoma drugje.
Na drugi strani seveda tudi podatki o samem zdravstvenem stanju vseh nas ne kažejo na to, da bi bili bolj bolani. Verjetno pa treba v to upoštevati tudi le socialno-ekonomski položaj, ki je v Sloveniji za eno veliko večino precej slabši, kot je v ostalih evropskih državah. Namreč po številu ljudi, ki prejemajo minimalno plačo ali zajamčeno plačo, verjetno, da izstopamo, tudi napram državam, ki jih imamo za problematične, veliko je govora o Grčiji, in tu so pa verjetno tudi še dodatni razlogi, da prihaja do večjih stisk ljudi in delavcev, ki se na eni strani mogoče včasih bojijo zateči v bolniški stalež, na drugi strani jim je pa to mogoče izhod v sili, kjer enostavno ne vidijo rešitve. Torej, zato mislim, da tudi ukrepi seveda morajo iti v več smeri na tem področju. Pripravljate reformo zdravstvenega sistema, katere in kakšne so ključne spremembe? Torej, težko govorim o zelo konkretnih rešitvah, glede na to, da bodo seveda predlogi predmet socialnega dialoga in glede na to tudi, da seveda nismo želeli tudi z sedanjimi ukrepi za reševanje zdravstvene blagajne napovedovati reforme ali pa že celo, bom rekel, po stranskih vratih jo upeljati. Nedvomno bo tu prioriteta seveda na področju financiranja zdravstvenega varstva, se pravi, govorimo o spremembah zakona o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju in na drugi strani tudi organizacijske spremembe na nekaterih segmentih. Gre za seveda pristojnosti na področju vodenja zdravstvenih ustanov, možnosti povezovanja, morda tudi statusa nekaterih zdravstvenih ustanov. Vsekakor je pa tudi tu potrebno, bom rekel, predhodno, bom rekel, nek dogovor tudi znotraj vlade, glede na to, da so to področja, v katera posega lahko tudi Ministrstvo za finance, na primer, če govorimo o prispevni stopni, ki je danes seveda zelo različna med posameznimi skupinami zavarovancev, je seveda odvisno od tega, za kakšno rešitev se bomo odločili, tudi koliko denarja bomo imeli na razpolago v zdravstveni blagajni in teh odločitev dejansko v tem trenutku še ni. In na drugi strani seveda tudi nekatere skupne rešitve, ki zadevajo celotni javni sektor, na primer področje licenciranja, statusa javnih zavodov in podobno, kar se ponovno nanaša na širši javni sektor, kjer je potrebno najdeti neko rešitev tudi v dogovor z ministrstvom z pravosodje in javno upravo. Zasebne bolnice in ambulante poslujejo z dobičkom, javni zavodi so pa večinoma v rdečih številkah. Zakaj? Torej, kot prvo moramo vedeti, da pravih zasebnih bolnic mi danes praktično v Sloveniji nimamo. Ne. Govorimo o koncesionarjih, ki so del mreže in seveda, kjer je možno tudi izbirati bolnike, tiste seveda, ki so cenejši na eni strani, na drugi strani sem tudi prepričan, da je organizacija bistveno bolj racionalno zastavljena v zasebnih ustanovah kot pa v javnih. V javnih se je še vedno ogromno zaposlovalo. Verjamem, da je marsikje, predvsem nezdravstveni del, tisti, ki je preobsežen. Problem seveda javnega dela ali pa celotnega javnega sektorja je tudi, lahko rečem, uravnilovka in nestimulativno plačevanje zaposlenih, kar se na področju zasebnega dela seveda ne dogaja. Tam so ljudje plačani po opravljenem delu, v javnem sektorju pa absolutno ne. So razlike tudi v učinkovitosti, tudi preko 50-odstotne. In žal je tu v obstoječi zakonodaji premalo vzvodov in resnično upam seveda, da bo tudi na tem področju prišlo do nekaj sprememb, za katere verjamem, da bodo tudi povečale tudi samo učinkovitost v javnem delu. Vaše ministrstvo je Ministrstvo za zdravje, v javnosti pa se ukvarjate predvsem z boleznimi. Ali pripravljate kakšne nove ukrepe na področju preventive? Preventiva je eno
tistih področij, ki mu želimo dati več poudarka. In mislim, da je to trend, ki je nujno potreben. Namreč ljudje se pač moramo zavedati, da smo v prvi vrsti za svoje zdravje odgovorni mi sami. In vedeti je potrebno seveda, da se ta skuša z tem preventivnimi ukrepi in pa zavedanjem, da smo kot prvo odgovorni sami za svoje zdravje, enostavno razširiti ta interval zdravega obdobja, relativno zdravega, glede na to, da vemo, da večino denarja v zdravstvu seveda se porabi v manjšem delu populacije, pač starejše in seveda z ukrepi v pravočasnem delu našega življenja, seveda v obdobju zdravega načina življenja, seveda lahko ta zdrav interval bistveno podaljšamo. In mislim, da je to tista prava usmeritev, ki je potrebna v zdravstvu, da pa pomeni vse to, kjer pa danes porabimo največ denarja, dejansko ponovno gašenje, se pravi na kurativnem delu, na hospitalnem področju, kjer tudi zaradi tega seveda težko obvladujemo stroške. Kakšno diagnozo bi postavili Sloveniji? Slovenci mislim, da kljub vsemu vedno več pozornosti tudi namenjamo zdravemu načinu življenja in moram reči, da me veseli, ko vidim vedno več ljudi, ne vem, povsod praktično, kjer greš v naravi, tečejo, kolesarijo, planinarijo, ne vem, tudi na hrano, mislim, da se le vedno večja pozornost daje. Še vedno pa seveda v velikem delu tudi nezdravo živimo, glede na prodajne rezultate določenih stvari se pač to vidi, še vedno zaužijamo sigurno preveč alkohola, še vedno verjetno odstopamo tudi v telesni teži, torej na teh področjih nas čaka veliko dela, se mi pa zdi oziroma sem prepričan, da je bilo v teh letih tudi na tem kar nekaj napravljenega in da se v resnici tudi zavedamo pomena zdravega načina življenja. Torej, verjetno lahko pričakujemo kakšno akcijo za prekomerno prehranjene otroke. Vse te akcije mislim, da so potrebne in poskušali bomo seveda v dogovoru tudi z Inštitutom za varovanje zdravja v smeri teh akcij seveda biti učinkoviti. Ne nazadnje tudi referenčne ambulante, ki jih uvajamo, uvajanje se je začelo v lanskem letu in nadaljujemo tudi v letošnjem, namenjajo večji delež svojega časa, ki ga bodo predvsem diplomirane medicinske sestre namenile tudi o zaveščanju, o preventivi oziroma o preventivnih ukrepih in o zdravem načinu življenja. Na nek način smo odvisniki, ne? Torej, slabiči, ne? Ja, čeprav to mislim, da ni posebno Slovencev, ne? Ampak seveda radi lagodno živimo, radi se seveda tudi predajamo razvadam in mislim, da samo na sebi seveda to ni pretirano slabo, dokler je to v nekih normalnih okvirih. Zdaj, če ne bi kdaj mogoče v nečem se prekršili, bi bilo verjetno dolg čas vsem, ampak seveda, ko to preide zdravo mejo, pač je treba za to poskrbeti, da se to ne dogaja več. Ne? Kako je potekalo prvih 100 dni vašega ministrovanja? Verjetno ne ravno tako lagodno. Torej, glede na vse, kar se je dogajalo, imam občutek, da sem bistveno dalj časa na ministrstvu. Enostavno ni bilo. Žal seveda delamo v obdobju, kjer moramo sprejemati ukrepe, seveda, ki niso gotovo najbolj priljubljeni, pa čeprav delamo na področju, za katerega se jaz in tudi moji sodelavci zavedamo, da je eno tistih, ki so ljudem najpomembnejša. In verjamem, da lahko večina razume, da vkolikor seveda določenih tudi neljubih ukrepov ne izpeljamo, pomeni to korak nazaj za zdravstvo, glede na to, da za takšnim trendom gotovo ne bi mogli v prihodnosti zagotavljati ne sodobnega zdravljenja, ne novih metod in ne sledenja seveda tistim obolenjem, ki so v porastu še vedno, kot so seveda te nenalezljive kronične bolezni, s katerimi se pač vedno bolj spoprijemajo tudi v svetu. Ali dosegamo standarde in normative Evropske unije, recimo, kar se tiče zdravstva? Dosegamo. Mislim, da smo v nekaterih celo v samem vrhu.
En takih pomembnih pokazateljev je recimo umrljivost dojenčkov, po katerem sigurno smo med boljšimi državami. Tako da mislim, da zdravstvo v Sloveniji kljub vsemu ocenjujem kot dobro. Je pa dobro v prvi vrsti, mislim, da zato, ker je kljub vsemu veliko prizadevnih delavcev v zdravstvu na vseh nivojih, od zdravnikov pa do seveda vseh ostalih, ki so v ta tim vključeni. Je pa problem seveda organizacije in pa sledenje pač potrebam, zaradi česar pač je potrebno tudi zakonodajo danes spreminjati. Mi lahko namignete v zvezi z novo zakonodajo obvezno cepljenje, v tem se tudi razlikujemo v primerjavi z ostalimi evropskimi državami. Ali podpirate uvedbo ugovora vesti? Jaz mislim, da je prav, seveda, da se lahko za vsaj nekatere vrste cepljenja odločajo tudi starši. Je pa to seveda vezano na drugi strani na možnost oziroma na obvezno seznanjanje, ki mora biti res široko zastavljeno o možnih pasteh in tudi nevarnostih izogibanja cepljenju. In prepričan sem, da je bil tudi strah, ki je bil vnešen zaradi cepljenj, verjetno pretiran. Mislim, da je bistveno večja nevarnost izogib cepljenju za določene bolezni, kot pa morebitni stranski učinki, do katerih pa žal prihaja seveda na vseh področjih zdravljenja ali pa, ne vem, uporabe zdravil. Vsekakor pa je to verjetno v tem času tista možnost, ki jo tudi ljudem moramo enostavno pustiti, podobno kot pustimo možnost izbire, ne vem, nekoga, ali se bo operativno zdravo, ali se ne bo, ali bo užival zdravilo, ali ga ne bo. To je ne nazadnje seveda tudi odvisno od posameznika. Zaradi katerih nepravilnosti ste razveljavili dva postopka javnega naročanja projekta pri izgradnji urgence? Povedali ste, da je bilo preveč razkošno zastavljeno. Ja. V katerem delu je šlo za prerazkošnost? Prerazkošnost, pogledajte, čim so standardi, kjer uporabljaš materiale, ki niso standardizirani ali pa v široki uporabi, ampak jih je potrebno posebej pripraviti, posebno, bom rekel, proizvodnjo za določene artikle uvesti. Potem seveda to gradnjo močno podraži. In če primerjamo danes cene gradnje kvadratnega metra bolnišnic, tudi zahtevnejših delov, kot so operacijske dvorane in podobno, potem je cena našega kvadratnega metra bistveno višja, kot je takšna cena v Nemčiji ali pa v ostalih državah, s katerimi se pač primerjamo. Kljub temu, da je tam tudi delovna sila lahko dražja in podobno. In seveda tu so razlogi, da enostavno moramo iskati racionalnejše rešitve. Zanimivo je, da ste večina primorskih zdravnikov zašli v politiko ali med župane. Kaj vam bolj ustreza? Poglejte, jaz sem ponosen, da sem zdravnik in moram reči, da zdaj par mesecev ne upravljam zdravniškega dela in da mi to delo tudi manjka, da mi primankuje. Na drugi strani sem se odločal takrat, bom rekel, v danem trenutku, ko sem kandidiral za župana, zato, ker enostavno na svojem področju nisem uspel delati, kot bi želel. Naprimer, jaz sem pač urolog in kot tak v kirurški stroki in na razpolago sem imel naprimer operacijsko dvorano enkrat v 14 dnevih in nekako me je to v slabo voljo spravljalo in tudi prepričalo, da sem rekel, vse slabše ne more biti, grem pa kandidirati in tudi takrat sem kandidiral in tudi v lanskem letu sem se želel vrniti v bolnišnico in, bom rekel, pač iz razlogov iz preteklosti nekako nismo uspeli najti pravega dogovora in danes sem tukaj, tako da, ne vem, mi ni usvojeno ali kakorkoli že, vsekakor pa upam, da bom še zdravniško delo tudi upravljal. Kandidirali ste na listi Desusa, ne, ko niste prišli v parlament. Ali ste član kakšne politične stranke? Desusa. Desusa. Predtem sem imel svojo lokalno stranko kot župan, torej sem bil predsednik stranke Piranje naš,
Potem pa sem se glede na, bom rekel, tudi socialni program in glede na dogovore dejansko včlanil v stranko Desus in zdaj sem pač tukaj. Imate še kaj časa za tenis? Zelo malo. Ste navdušen tenisači, pa je? Torej, rad igram, ampak bom rekel, ne sodim med sigurno med kakšne odlične igralce tenisa. Všeč mi je pa kot zabava, ker mi je nekako, bom rekel, bolj aktivni športi, bolj razgibani športi mi bolj odgovarjajo in tenis je pač sigurno med njimi. Imate pa je tudi neko pošast zaprto v garažo, futuristično, ali to res? Ja, torej motori so bili moje veselje že od otroštva in tudi danes mi predstavlja precejšnje veselje in bom rekel, tistih nekaj trenutkov, ko pozabim mogoče na kaj drugega. Je pa žal seveda tudi teh kilometrov se nabira zelo malo v tem času in računam, da je to še v naslednjem, da bo tudi to možno malo več. Povejte mi, koliko časa ste porabili iz Ljubljane do Portoroža? Z motorjem? Ja. Zdaj ne vem, če to smem govoriti. Aha. Čelado ste imel, ne? Čelado pa ja. Žena je od zadaj? Kdo je ponavadi za vami na motorju? Ali sem sam in pogosto je seveda tudi žena. Tudi ona se rada vozi z motorjem. In je pa seveda glede na to, da imam hčerko, ki je tudi mlajša, poleg že odraslih otrok, tudi bom rekel en od dejavnikov, ki nam kakšne daljše poti nekako onemogoča. Odraslih otrok? To so študentje, ste mislil? Ne, hčerka je že zaposlena in sin je pa študent v zadnjem letniku. Medicina? Ne, oba sta pravnika oziroma hčerka je diplomirala na pravni fakulteti v Ljubljani, sin je četrti letnik in po svoje sem kar zadovoljen, da ste si izbrala mogoče drugo pot, glede na to, da za medicino moraš biti resnično navdušen, če si izbereš ta poklic, ki je zahteven, ki ne pozna praznikov in ostalih dni in pravim, te mora resnično veseliti. Torej imate doma tudi usnjene hlače, ko se usedete na motor? Nimam usnjenih hlač, imam pa primerno opremo za motor. Se pravim, žal jo pa premalkrat uporabljam, ker se vozim bolj lokalno. Kako boste preživeli letošnji dopust? Še ne vem. Še ne veste? Upam, da ga bom imel, da bo kaj časa. Glede na seveda zadnje mesece mi daje zelo malo upanja, da bo veliko, ampak nekaj bomo pa že najdli. Še zmeri na Primorskem, kje živite pravzaprav, v Ljubljani ali v Portorožu? V Portorožu, s tem, da v tem času imam tudi službeno stanovanje v Ljubljani, poskušam pa vsak teden, tudi med tednom, vsaj kakšen dan skočiti tudi domov. Namreč sem verjetno pretirano navezan na Portorož in enostavno si težko predstavljam, da se ne bi vračal. Kot Primorec mi povejte, Refošk ali kaj je že tisto drugo, Cabernet Sauvignon? Refošk seveda je tisti, ki ga, med drugim so ga tudi moji nekateri nekdani predhodniki reklamirali praktično kot zdravo hrano, v omejeni količini sigurno ima tudi pozitivne učinke, kar se tiče pa same industrije in vina, bi pa od mene zelo slabo živeli. Torej, kozarček za zdravje na svet ministra? Tako kozarček za zdravje lahko, kaj več pa seveda, mislim, da ni najbolj koristno. Najlepše hvala, gospod minister. Hvala tudi vam, drage gledalke, dragi gledalci. Zaenkrat bi bilo to vse v oddaji Pogovor in pika. Ostanite še naprej z nami in vidimo se zopet naslednji ponedeljek ob 21. Nasvidenje.